Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v novem tretjem polčasu na televiziji Celje, ob enem zadnjem v mesecu oktobru. Tokrat bomo govorili o rokometu, hokeju, pa o košarki, predvsem v središču bomo košarkarsko obarvani. Ostanite v naši družbi. Dolgoletna slovenska reprezentanta Uroš Zorman in Luka Žvižej sta na sinočni rokometni simfoniji v celjski dvorani Zlatorog tudi uradno zaključila svoji uspešni karieri. Luka Žvižej je najboljši strelec v zgodovini slovenske reprezentance, Uroš Zorman pa je rekorder po številu nastopov v slovenskem dresu. Oba se lahko pohvalita tudi z izjemnima klubskima karierama. Uroš Zorman je bil štirikrat evropski prvak, Žvižej je prvi Slovenec, ki je bil evropski klubski prvak s tujim klubom, potem ko se je naslova veselil špansko Barcelono. Takole sta Luka Žvižej in Uroš Zorman v družbi številnih prijateljev iz igrišča in izven njega ter pred okrog 3500 gledalci v Zlatorogu svoje športne copate dobesedno obesila na klin. Vse v bistvu pred samim spektaklom nisem niti vedel, kaj naj pričakujem. Želel sem si polnega Zlatoroga in to nam je v veliki meri uspel. Veliko število navijačev, tistih vseh, ki so nas spremljali so našo oziroma najino pot, naše družine ob strani in pa na igrišču prijatelji, s katerimi smo doživljali najlepše trenutke, tudi iste, malo manj lepše, ampak na koncu se pokaže, da po rokometu je to tisto, kar ostane in to je prijateljstvo in jaz sem vesel, da smo danes lahko vsi skupaj uživali in se poveselili in zaključili z lepim zaključkom eno zgodbo. V prvi vrsti bi se res zahvalil publiki, ki je prišla v takem številu. Iskreno nisem si predstavljal oziroma nisem verjel v to, ampak na koncu, evo, sigurno z Lukotom sva pokazala, da sem si zaslužila to in nijem kje reč, res kapa dol, bilo je prelepo in na koncu tudi malo čustva prišla na plano in malo cmok v grlu, malo rosne oči in sigurno si to vse to skupaj zasluži in kako se rekel, ena stvar smo zaključili, zaprli, pred nami je nova pot, nova, bom rekel, knjiga, glede da to, da tudi pišem, oziroma se dela neka knjiga o igralski karieri, tako da to bomo zdaj zaključili nekako, zaprli in upam, da se bo tudi ta trenerska pot odvila tako, kot se more. Slovo od bogatih in uspešnih karier je bilo zelo čustveno. Na konc, ko je treba s tem ljudem zahvaliti, ko je treba reči adijo, se z uco pate, jih obesiti na klin, te stvari niso lahke, pojavi se knedlc v grlu, oči postanejo rosne in takrat je najbolje, da pogledaš v reflektor, ko ti zablešči, dvakrat globoko zadihaš in potem, ampak to je normalno in to je nekaj lepega, ker to je samo en pokazatelj, da smo vsemi temi in pa vsemi, ki so bili danes v Zlatorogu uživali in je to to. Žvižej in Zorman sta sinoči v hramu slovenskega rokometa združila rokometno Slovenijo. Ne glede na to, da prihajata iz Celja in Ljubljane, nekoč največjih rivalov slovenskega rokometa. Bilo je veliko vprašanj od tega, kaj to sem Ljubljančan, da smo se odločili za Celje, oziroma da se jaz odločil za Celje, ampak jaz se pravim, mi smo premehni, da bi se delili na Štajersko, Ljubljano oziroma Primorsko, kamarkoli. Premehni smo, vidim, da v svetu, kakorkoli vpraša, vidi, da samo 12 milijona je v vsakem športu, ne bom rekel, da dominiramo, ampak nas smo v samem vrhu in mislim, da smo edino tako lahko zmoremo, ko smo skupi in tudi to je bil danes en dokaz in tako je treba verjeti v to in gledati v prihodnost. Jaz upam, da so gledalci, če so vsaj pol toliko uživali, ko sem jaz užival, pa da so mogli uživati res najverjetno, tako da ne vem, mogoče treba njih vprašati, ampak jaz sem živel maksimalno in sem vesel, da je tako. Glavna akterja rokometne simfonije v Zlatorogu sta se po zaključku igralskih karier že posvetila trenerskemu delu. Žvižej je eden izmed pomočnikov trenerja pri Celju Pivovarni Laško, Zorman pa prvi asistent slovenskega selektorja Veselina Vujoviča. Imam visoke cilje, seveda sam pri sebi,
kako se bo odvilo, noben ne ve, tako kot se tudi, ko sem bil mlajši v rokometu, ni nikoli. Ustrajal bom, jaz verjamem v to in bom videl, kam me bo to preneslo. Po dolgih letih sta v istem moštvu spet skupaj zaigrala brata Luka in Miha Žvižej. Prvo sem zelo počaščen, da sem sploh lahko delil parket s takimi legendami. Nikoli sem nisem mislil, da bom igral z Patrikom Čavarjev ali pa s Čombo. Druga zadeva je pa seveda to, da sem zelo vesel, da sem lahko zadnjič odigral z Lukom pa se poslovil, tako se šika v športnem pomenu besede seveda. In jaz mislim, da ni lepšega zaključka karijere kot tak dogodek danes. Jaz sem zelo vesel, da sem lahko bil del tega in hvala Luku in Urošu za vse, kar ste naredili za rokomet, pa seveda posebej tudi, kar ste naredili za mene. Gledalci v Zlatorogu so lahko sinoči uživali v igri številnih asov slovenskega in svetovnega rokometa. Med številnimi gosti je bil tudi vzornik Luke Žvižeja, Hrvat Patrik Čabar. Prekrasen ambijent in vrhunska organizacija. Ponosen sem, da sem del tega spektakla. Ponosen sem tudi na to, da sem bil Lukin vzornik, kar nisem vedel. To je zame velik kompliment in hvala mu za to. Srečal sem svoje nekdanje soigralce in tekmece in lahko rečem, da je njuno slovo res na zelo visokem nivoju. V številnih strokovnih štabih sta bila tudi Mišo Toplak na Žvižejevi in Matjaž Tominec na Zormanovi strani. Dejansko dva velika talenta, ki sta pstila veliko sled v slovenskem rokometu. Jaz mislim, da sta si to zaslužila. Krati pa uživam v tem, če sam pogledam, kdo se je prišel, koliko zlatih olimpijskih, svetovnih, evropskih, tako da jaz mislim, pravi praznik rokometa in moram reči, da uživam v tem. Njima pa želim vse najlepše v nadaljevanju njihove karijere, ali v rokometu, ali profesionalno, v glavnem vse najlepše. Zelo lepo, da so dejansko tako poslovilno tekmo imelo poln Zlatorog, dejansko, da se ti koža naježi in tudi mislim, da sta zaslužila, kaj ti zadnjih 18 let sta v slovenskemu rokometu zelo veliko dala. V Zlatorog se je po več kot desetletju vrnil Belorus Sergej Rutenka, evropski prvak s Celjem leta 2004. Z eno besedo bi lahko rekel enkratno, ampak če probam procentualno izmeriti svoje občutki, glede na to besedo, jaz mislim, da to sam ene 10% mojih občutkov, spominov, katerim je obureo ta prihod v Zlatorog v Celje. Brez besed, res. Tako imam energiji v sebi, nisem natreniran nič, zmatran sem, ampak me še kar drži, pa zelo, zelo sem vesel in da vidim navijače, da vidim kolegi, s katerimi sem prej igral včasih. Enkratno. Povabljeni igralci in trenerji so v en glas zatrjevali, da so izjemno presenečeni nad odličnim obiskom in vrhunsko organizacijo sinočnega dogodka. Velika hvala za povabilo na to prireditev in velika hvala Rokometni zvezi Slovenije za vse, kar daje slovenskemu rokometu. Slovenskemu rokometu želimo v prihodnosti vse najboljše. Prije svega jako mi je drago, da sem tu, da sem prisustval ovoj spektaklu. Zelo sem vesel, da sem tukaj. Poslavljata se dva moja prijatelja, ne samo nekdanja soigralca. Veliko let smo preživeli skupaj. Zagotovo sta si Luka in Uroš zaslužila takšno slovo. Zbralo se je res veliko nekdanjih in sedanjih odličnih igralcev. In res sem užival v tej tekmi. Dva momka koji su zaslužili ovakav jedan događaj, da se okupilo jako veliki broj bivših sadašnjih igrača i mislim da smo svi uživali u tom. Prvo moram dati jednu kritiku, povabit ćemo na poslovilno tekmo. Igrali smo pa proti postavi ki je Šalani igrala na Final Fouru. Ampak kljub temu, mislim da je lepo biti del tega, zbrala se res same evropska smetana. In tako velika igralca, kot ste Uroš in seveda Luka se to zaslužili. Jaz mislim, da na pravem mestu v Celjskem hramu se je izbrala ta druščina in dva, ki sta pustila velik pečat, tako da sem vesel, da sem del tega. To je bilo spet biti nazaj v Celju, mislim, da smo to zelo lepo organizirali, da smo jih zdaj v penzijo, tako da zelo lahko uživata, ne hec. Zelo veselno, mislim, zelo sem presenečen, bilo je res veliko navijačev, upam, da smo zadovoljni z našimi predstavami, res se že pozna, da smo malo stari, ampak
Moram reči, da so najsrah videli največje zvezde svetovnega rokometa, trenutne in tudi starejše, tako da je moram reči, da je veliko sreče in Urošov in Lukatov prihodnosti. Med številnimi rokometnimi virtuozi, ki so se včeraj predstavili v obeh moštvih, velja ob naših sogovornikih opozoriti še na Ivana Baliča, Lasla Nadžija, Hozeja Hombradosa, Žikico Milosavljeviča, Mirzo Džombo, Arpada Šterbika in mnoge druge. Prijateljsko in sproščeno srečanje, v katerem sta se glavna akterja predstavila tudi vlogi sodnikov, trenerjev, vratarjev, navijačev in celo brisavcev parketa, se je na koncu končalo s prijateljskih 38-38. Derbi ženskega rokometnega državnega prvenstva v Žalcu so dobile rokometašice ženskega rokometnega kluba z dežele. Celjanke so proti Žalčankam že v polčasu vodile za 4 gole, na koncu pa slavile z 20-17. Celjanke so odločilen korak k svoji tretji letošnji prvenstveni zmagi naredile že v prvem polčasu, v katerem so gostiteljicam dovolile, da so dosegle vsega 5 zadetkov. V nadaljevanju so Žalčanke 3-krat zaostanek uspele znižati na gol, za popoln preobrat pa jim je zmanjkalo moči in koncentracije v zaključkih napadov. Pri zmagovalni ekipi je Katja Čerenjak dosegla 5 golov, vratarka Andreja Perič pa je zaustavila 12 žalskih strelov. Mi smo res stale derbi začeli tako, kot smo si želeli, res borbeno obrambi, nismo dovolili lahkih golov nasprotniku in res smo se zelo dobro pripravili na vse njihove napade, tako da so bili oni primorani v rotacijo, v različne različice njihove igre. Na vse smo bili zelo dobro pripravljeni oziroma smo imeli takojšnji odgovor, kar je na koncu tudi odločilo ta derbi. Res bi pa čestitala mojim puncam, 2 meseca znoja je za nami, tudi težkih obdobij. Nismo imeli lahek razpored na začetku sezone, nismo igrani in smo takoj šli konkurentu Krki, potem Krim doma, ampak zdaj se nekako dvigujemo zmago proti Litiji, zmago proti Velenju doma in sedaj še ta sosedski derbi in samo, to je samo plus za punce in vse nas, za ekipo, da vemo, da lahko in sedaj se v bistvu za nas državno prvenstvo na novo začenja. Ta prvi počas smo odigrali zelo slabo, predvsem v napadu, nismo imeli idej, ko smo pa prišli do nekih izdelanih situacij, pa nismo zadeli, da se je roka zatresla, prevelika obremenitev mogoče na celjski strani, golmanca Perič. Ja, zelo slab prvi polčas in potem je bilo normalno zelo težko v drugem polčasu loviti to razliko. Mi smo poskušali vse, ampak na koncu nam je zmanjkalo malo sreče, malo idej, tudi malo moči in celo zasluženo zmago. V celjskem taboru so bili po tekmi izjemno zadovoljni z granitno obrambo, ki je v prvem polčasu prejela zgolj 5 zadetkov. Zelo dobro smo bili pripravljeni na vse njihove različice, punce so se res držale dogovorov, tudi golmani, na čelu so jih podpirali v tem, kar smo dogovorjeni in zelo lepo je bilo to videti, no, ko res spoštujejo vse naše dogovore in res vse čestitke iz srca moje ekipi. Za celjsko ekipo je zmaga v lokalnem obračunu po 2 porazih na začetku sezone ter 2 porazih proti Žalcu v lanski sezoni pomembna tudi iz psihološkega vidika. Kot sem rekla, nam začetek sezone ni šel glih na roko, ker smo odšli na gostovanje, potem takoj državni prvak doma, ampak kot sem rekla, se dvigujemo in ta sosedski derbi nam je prišel zelo prav, da se začenja državno prvenstvo za nas spet iz nule. V Žalcu so se že v pripravljalnem obdobju obadali številnimi težavami s poškodbami. Žalska zasedba še vedno ni povsem popolna, odsotnost igralk zaradi poškodb in posledično slabši trening pa se poznata tudi na igri žalske ekipe. No, se vidi na sami igri, da nismo v najboljši formi. Ne. Že tekma s Krko je pokazala, da nismo tisti pravi, ko smo bili v lanski sezoni, da tukaj pač neke stvari manjkajo, predvsem pa so nas te poškodbe, da v tem
tem pripravljenem delu ali pa v tem začetku prvenstva ne moremo računati na vse igralke, ki so pa bistvenega pomena za našo ekipo, tak da jaz upam, da bo ta poraz tudi ena dobra šola, da bomo na treningu še bolj delali in da bomo ostali del jesenskega dela odigrali na višjem nivoju. Žalčanke so v uvodnih petih krogih štirikrat zmagale in enkrat izgubile. S čimer pa žalski trener Bojan Voglar ni najbolj zadovoljen. Ne bi rekel glih, da sem zadovoljen, no, moramo vedeti, da tudi smo v bistvu imeli malo lažje nasprotnike. Zdaj prihaja še tisti trije malo težji nasprotniki in tukaj se bo v bistvu spet videli, kje smo, kaj smo, kam lahko sežemo letos. Ne. Tak da, ja, ampak vsaka točka doma bo zelo pomembna za ta playoff. V šestem krogu bodo Celjanke v soboto v domači dvorani gostile ekipo Ptuja. Jaz puncim vedno povem vsak teden, da kvaliteta se dokazuje mogoče na papirju proti lažjim tekmicim. Takrat moraš biti pravi, vse kar je pa dodana vrednost na takšnih derbijih, takrat ko dobro odigraš, je pa samo dodatna kvaliteta igralcev. In jaz vse kakor poudarjam, da gremo vsako tekmo posamezno, ko da se začenja na novo državno prvenstvo in vsako tekmo do konca želimo zmagati. Žalčanke prihodnji konec tedna čaka nov derbi. V nedeljo bodo njihove tekmice rokometašice Mlinotesta. Mislim, da ima Mlinotest letos odlično ekipo, sestavo je res, na vsakem igralnem mestu imajo po dve kvalitetne igralke in mislim, da so oni trenutno številka dve v slovenskem rokometu za Krimom. Ja, težka tekma, mi bomo poskušali to tekmo sredo pokalno, da nekako odigramo, da zmagamo na Ptuju in potem, da se poskušamo maksimalno pripraviti, ampak se pravim, to je kolikor na vse, te punce morajo dati svoj maksimum in iti tekmo z prepričanjem, da lahko premagajo Ajdovščino. Celjski hokejisti v domačem prvenstvu ostajajo pri dveh zmagah. Pred domačimi gledalci so namreč doživeli letošnji šesti poraz, potem ko je bil Maribor po podaljšku uspešnejši 5-4. Za gostitelje je dvakrat nasprotnikovo mrežo tokrat zatresel Niko Nemeček, po enkrat pa sta bila uspešna Sebastian Grošelj in Nejc Kastelic. Celjski hokejisti so proti Mariboru zaostajali, potem bili v prednosti, na koncu pa po podaljšku doživeli nesrečen poraz. Jaz ne vem, taka bi rekel čudna tekma, takoj na začetku dve izključitve, dobimo dva zadetka, potem to lovimo, nekoliko lovimo že v prvi tretjini, potem drugo tretjino seveda odigramo boljše, napadamo, ne moremo doseči gola, na koncu le en gol damo, povedemo s 3-2, potem pa individualna napaka, mislim, da 37 sekund pred koncem izenačenja na 3-3 in potem zadnja tretjina, Maribor je dobil krila in moram priznati, da je bil boljši od nas zadnjo tretjino. Mi se nekako nismo mogli sestaviti, pozna se ta naša mladost, ena tekma v soboto odlična, zdaj smo spet padli v sami igri, noč ni uspevali. Ni bilo točnih podaj, ni bilo tiste brzine, ni bilo pretočnosti igre. V glavnem ena tekma za pozabo. Celjani so že dokazali, da lahko dobro igrajo, kar je želja pred sobotnim obračunom Slavijo. Vendarle pa potrebno bo dvigniti nivo same igre. Ja, seveda, mislim, vidi se, da se lahko, ampak moramo biti res na tistem najvišjem nivoju. To pomeni, da moramo biti maksimalno angažirani vsi od prvega do zadnjega. To je naš ključ do uspeha. Zdaj, Slavija je mogoče za Olimpijo in Senicami v tem trenutku tretji slovenski klub. Tudi po teh letošnjih rezultatih v NL ligi to dokazuje. Mi moramo dati, tako sem že rekel, svoj maksimum. Vsi igralci od prvega do zadnjega, se pravi tukaj ni prostora, da kdo ne bi bil na tem višjem nivoju. Ni dovolj, da en del ekipe na nivoju, drug del ni in to se nam pozna v teh vseh tekmah v letošnji sezoni. En del ekipe je igra na dobrem, na visokem nivoju, en del slabše, potem drugi, spet na drugi tekmi. Mislim, da smo edin proti Medveščaku uspeli sestaviti, da smo vsi odigrali tako, ko si želimo in
ključ naše dobre igre v tem, da res cela ekipa deluje najboljš, kar lahko v tem trenutku. Varovanci trenerja Roka Rojška so predvsem odlično odigrali proti zagrebškemu Medveščaku, zdaj je to potrebno prenesti tudi na prihodnja srečanja. Ja, predvsem trenerji smo ugotovili, kje je ta ključ uspeha. Poskušamo to prenesti na igralce, jaz upam, da nam bo to uspel, da v glavah razčistimo s to stvarjo, da nobena tekma, mogoče tudi Maribor, ko smo mislili, da mogoče, da je to malo slabša ekipa, ampak glede na to, kakšno ekipo so sestavili, moram reči, da so vrnali igralce, ki so, bi rekel, že prenehali s hokejem, pa to niso bili slabi igralci v mlajših kategorijah in takoj smo dobili povratno udarec, kar se seveda ne sme več dogajati in pa da vsi skupi in igralci in trenerji ugotovimo ta, da je ta pristop tista najbolj važna stvar pri nas in s tem nadoknadiš tudi mogoče malo manjko kvalitete in pa tudi to mladost, če se držiš pravil in pa da si maksimalno angažiran. V začetku nove sezone torej Celjani igrajo toplo-hladno. Želja je, da postaja tople in pa na koncu vroče. To bi si želeli, seveda sezona je dolga. Seveda s tekmo moramo igrati tako, ko smo se dogovorili. To je prva stvar in pa seveda, da tudi nivo kvalitete dvigujemo s tekmo in da tam nekje v drugem delu sezone, ko se bo tudi začel playoff, pridemo na ta nivo in ga seveda držimo, ne, da bomo padali s tekmo. Košarkari so odigrali povratne tekme drugega kroga pokalnega tekmovanja. Brez večjih težav so se v naslednji krog uvrstile Terme Olimje iz Podčetrtka, Šentjur, Laški Zlatorog in Celje. Zlatorog je v uvodnem krogu omenjenega tekmovanja premagal Grosuplje, v drugem pa tako na prvi kot na drugi tekmi prepričljivo ugnal Trote iz Novega mesta. Košarkari Laškega Zlatoroga so se brez večjih težav vrstili v naslednji krog. Prepričljivi so bili tako na prvi tekmi v Novem mestu, kot tudi na včerajšnji v Laškem. Trener Robi Ribežl je ogromno minut namenil tudi najmlajšim košarkarjem. Danes še posebej sem vesel, da so mladi dobili ogromno priložnosti in jo tudi upravičili. In še posebej jih moram pohvaliti za njihovo dovzetost, tudi mogoče kak trenutek, ko ni šlo, so se zbrali in odlično odigrali. Laško ekipo je na zadnji tekmi krasila predvsem borbenost. Sigurno, ne, borbenost mora biti naš zaščitni znak in delamo na treningih maksimalno, da še popravimo neke ostale tehnične stvari, ki otrokom oziroma fantom falijo in to je to. Trener Robi Ribežl iz tekme v tekmo namenja več minut najmlajšim. Le ti dajejo tisto, kar si v Laškem želijo in pa kažejo, da iz tekme v tekmo delajo korake naprej. Vsaka minuta za nekoga mladega je nek napredek, zdaj včasih izkoristijo, včasih ne, ampak nikoli ni zdaj to neka graja, ampak neka spodbuda in gradimo na tem. Sigurno pa na tekmih, sploh še posebej zdaj z lokalnim derbijem v Šentjurju, samo z njimi ne bo šlo, verjamem pa, da bodo pa prispevali svoj del. Zdaj je pred Laščani nadaljevanje državnega prvenstva. V soboto bo v Laškem gostoval Šentjur. To bo za Laščane zelo pomembna tekma. To je lokalni derbi, ne vemo, kaj se bo na derbiju zgodil. Na nas je, se bo maksimalno pripravil, obljubljam borbo do zadnjih sekund in verjamem, da bo zmaga ostala doma. Si pa Laščani na sobotnem obračunu želijo številčne, predvsem pa bučne podpore iz tribun. Mi to zmago nujno potrebujemo in vse bomo naredili. Res bi povabil pa vse navijače, da se nam pridružijo in postane na naš šesti igralec, ker njih bomo še kako potrebovali. Sobotni obračun Zlatoroga in Šentjurja se bo v dvorani Tri lilije začel ob 19. Takole pozdravljeni še v središču tretjega polčasa. O košarkarji Šentjurja bomo za začetek govorili, namreč v studiju gostimo športnega direktorja šentjurskega prvoligaša Dejana Fiderška. Pozdravljeni. Živjo. Dejan, evo, nova sezona je že v polnem teku. Kako ste zadovoljni, vsaj za enkrat? Ja, takole bi rekel, lahko smo delno zadovoljni. Glede na pripravljalno obdobje se je ekipa zdignala, pokazala neke dobre predstave. Vidi se, da ta ekipa ima kvaliteto, da rabi en čas, ki ga pa trenutno
primankuje in rezultati morajo priti kar takoj, ni več časa čakati, kajti v soboto nas čaka že ena zelo težka in zanimiva tekma v Laškem. Posvetili se bomo še tekmi v Laškem. Šentjurčani so praktično novo ekipo sestavljali pred začetkom sezone. Čakali sprva jasno na trenerja, prišel je Saša Dončić. Kako so potekali sami pogovori, bil še kdo drug v igri? Pa takole bom rekel, seveda, ko izbiraš trenerja, je vedno par opcij na izbiro. Za Sašo smo se odločili na nek način zato, ker je pozna ta slovenski prostor, ve razmere v naši ligi. In pa mislim, da je naredil z Ilirijo kar dobro delo. Mogoče se sliši malo smešno, ker je pač izpadel iz lige, ampak vemo, kakšne so bile razmere pri Iliriji. Jaz vsaj sem opazil pri njemu eno željo po dokazovanju in pa znanje, ki je nesporno. Seveda z celim timom, ki smo ga pač ustvarili tudi okoli njega, da je kompatibilen. In pričakujemo dobre rezultate. In v večji meri ekipa na novo sestavljena, ne? Jasno, potrebuje še zagotovo kar nekaj časa. Ne? Ne gre čez noč, da si uigran, da si na takšnem nivoju, kot si želiš. Seveda, problem v našem prostoru je ta sploh v šentjurski košarki, kar sem opazil že prej, preden sem prišel na mesto, katerega zasedam danes. Vsako leto se zamenja veliko igralcev, se pravi, da je proces treninga in igravanja ekipe vsako leto zato veliko daljši in težji. Mi smo od lanske ekipe zadržali par igralcev, dodali par novih, seveda to potrebuje svoj čas. Delamo pa na tem, da bi iz lastne produkcije, ker naš klub je za slovenske razmere po eni strani mali, po drugi pa ne tako mali, ne? V končni fazi bi tudi državni prvak, ampak da bi začeli z neko domačo produkcijo, da bi vsaj vsako generacijo ali pa vsako drugo dobili enega svojega igralca, enega mladega. In včasih v šali rečem, ko bom videl, da je na naših klopi 3, 4, 5 domačih igralcev, sem delal pravo tako treba. Točno to. Je pa tudi letošnja liga, bi lahko dejali, zelo izenačena. Ne? Vsak lahko vsakogar, sicer izstopa nekaj ekip, ampak bo kar zanimivo. Ja, jaz mislim, da je vsako leto liga bolj izenačena. Zdaj, če je kvalitetna, vprašanje, jaz mislim, da je, ne? Čeprav nekateri pravijo, da slovensko državno prvenstvo ni, da nima neke kvalitete, ampak jaz se tu glih ne bi strinjal. Letošnjo, če pogledate tudi ABA ligo, ne? Zaenkrat po treh kolih odigranih naši predstavniki igrajo zelo, zelo dobro. Res, da Olimpija tle manjka v prvem delu, ampak sta zle Six, Krka in tudi ostali so naredili zelo dobre, solidne konkurenčne ekipe, tako da preboj med najboljših pet in uvrstitev v ligo za prvaka bo kar zahteven. Jasen cilj pred začetkom sezone, kakšen je bil? Seveda, cilji morajo biti visoki vedno, ampak mislim, da morajo biti tudi realni. Letos Šentjur praznuje 50-letnico kluba in pa 20 let zapored igranja prve lige. Tudi zato mislim, da smo se malo bolj angažirali oziroma potrudili, kar se jaz mislim, da se tudi vsako leto, ampak leto še posebej, da zagotovimo eno konkurenčno ekipo in definitivno je cilj liga za prvaka. Bo pa jasno, zelo živahno, kar nekaj ekip torej tu bi lahko dejali konkurenčne, ste si, če odštejemo Primorsko, Petrol, Olimpijo in Krko. Tudi slučajno, če padete v ligo za obstanek, ne, potrebno je zmagovati od samega začetka, namreč zdaj vsaka tekma lahko že dvojno šteje. Seveda, sistem tekmovanja je takšen, da če padeš v ligo za obstanek, da se pač prinašajo točke z ekipami, za kateri si v ligi za obstanek. Se pravi, da so tudi medsebojne te tekme z temi ekipami zelo, zelo pomembne, seveda tudi v osnovi, da dobiš točke, da priješ v ligo za prvaka. Zato vsaka tekma šteje že od samega štarta, pa ni važno, ali je to Sixt, ali je Laško, ali je Polzela. Seveda, če priješ ligo za prvaka, se te tekme brišejo, če pa pač pristaneš, kot sem rekel, v ligi za obstanek, se pač prenašajo točke z ekipami, ki so v ligi za obstanek. Kako ste zaenkrat zadovoljni z reakcijo košarkarjev? So se vklopili tako, kot ste si želeli? Takole bom rekel, glede na imena, katere smo pripeljali, da so tudi nekateri v bližnji preteklosti bili slovenski reprezentanti, igralce smo pripeljali iz tako rečeno velikih slovenskih klubov, kot so Sixt, Olimpija. Sem pričakoval v pripravljenem dobju boljše rezultate, predvsem pa boljšo igro.
strnali smo glave skupaj, pa iskali probleme, rešili nekaj nesoglasje in ekipa začela kazati pravi obraz. Na prvi tekmi smo doživeli nek mrk, mogoče tudi pričakovanje, sem bil v strahu pred prvo tekmo, kakšen obraz naše ekipe bom videl, ali je to on ta pravi ali še vedno ta iz pripravljalnega obdobja. Drugo tekmo smo zelo kvalitetno doma odigrali, premagali Helios v Šenčurju. V tretjem kolu smo isto šli po zmago, ampak nam je zmanjkalo neke športne sreče in pa neki dejavniki nam pač niso šli glavno na roko. No, tam je bilo kar precej zanimivo, bi lahko dejali v Šenčurju. Sodniški kriterij ni bil nič kaj prizanesljiv. Takole bom rekel, jaz tudi v klubu, ko imamo vroče glave po tekmi, vedno pravim, da imamo prespat, bomo drug dan bolj pametni, mogoče smo preveč, pogledamo enostransko, nismo neutralni, ampak tudi po prespani noči, po analiziranju tekme, moram reči, da smo prišli domov ob 11. zvečer, jaz sem v 5. zjutraj že bil na računalniku in do 11. zjutraj zanaliziral tekmo, kar delam zelo redko, ampak res sodniški kriterij nam tokrat ni šlo na roke. Sam podatek, da so domačini izvajali 31 prostih metov, mi pa 4, da enkrat nismo odmetali prostih metov, da je bila nasprotna ekipa v bonusu, mislim, da so to ne vsakdanje stvari in upam, da se v našo škodo to več ne ponovi. In jasno, največja želja, da sodniki ne bi krojili razpleta v tako izenačeni ligi, ko lahko ena tekma odloča, ali si v ligi za obstanek oziroma v ligi za prvaka. Seveda, se strinjam. Rad bi povdaril tudi to, da tudi sodniki so sami ljudje, delajo napake, da jaz preživim napako, dve, tri, tudi trener dela, tudi mi delamo napako pri sestavi ekipe. Ampak, če se te stvari, ne vem, ponavljajo konstantno pri določenih sodnikih, je pol to že vprašanje moralno sporno, ali je to slab dan ali neznanje, ali je vzadi tu kaj druga. Ampak, še enkrat povdarjam, vse je odvisno od nas. Jaz pravim, tudi če ima sodnik slab dan, moraš pač tisti dan biti še toliko boljši od nasprotnika, da pač odnese zmago. In igrali ste tudi pokalno tekmovanje, ja, res gladko ste šli čez Vojnik, ampak so pa tekme verjetno služile, da se igralci še bolj povežejo, uigrajo? Ja, seveda, to so tekme v prvih, drugih, tretjih krogih pokala, kjer lahko dobiš nižje ligaše. Mi smo se zavedali, kakšne tekme to bojo. To so tekme za nas, kjer lahko služijo za nek trening, brez podcenevanja teh ekip, kot so Vojnik in pa prvo kolo Ježica. Včasih tudi ne moreš odigrati tisto, kar bi si želel, ker pač nasprotnik nima te kvalitete. Ne? Misliš, da si nekaj naredil, na koncu nisi, ampak s vsem spoštovanjem do teh ekip tekme je treba oddelati maksimalno in predvsem upati, da se dobeno tvojih igralcev ne bo poškodovalo. Zdaj pa sosedski obračun, jutri v Laško. Ja, liga je pač takšna, da imamo veliko sosedskih obračunov, da je več kot pol lige iz našega celjskega konca, tako da je skoraj vsaka druga ali pa vsaka derbi. Nič, mi gremo v Laško z spoštovanjem do domačina in pa po želji po osvojitvi dveh točk. Upam, da ne bo uspelo. Tako kot sva prej dejala, te tekme so že lahko zelo pomembne. Seveda, jaz sem se glih včeraj smo se Sašo malo pohecali in pravim, da vsaka naslednja nam je tekma sezone. Malo se smešno sliši, ampak o morebitnem porazu, ne vem, eno takšne tekme oziroma tudi domače zgubiš direktnim konkurentom, se moraš pa dobesedno reševati, naprimer proti Sixtu ali pa proti Krki, ki pa mislim, da sta ob dobrem dnevu doma tudi premagljiva, ampak jaz bi rad, da je to bonus, ne pa neka rešitev. Kakšno je zdravniško stanje v ekipi? Vsi zdravi? Žal ne. Dogodila se nam je v Šenčurju, poleg vsega, kar sem že rekel, na koncu pač najhujša stvar. Imam raje, da zgubim tekmo, kot da se mi poškoduje igralec oziroma nam. Zgodila se nam škodba Jana Repca. Pred koncem tekme je šel na eno polaganje, padel na komolec in naredili smo magnetno resonanco. Prve informacije so takšne, da je pač izpahnjen komolec. Nismo pa še dobili podatkov, ali so tudi vezi potrgane ali niso, tako da resno upamo, da bo ta odsotnost njegova mesečna, ne pa večmesečna. Jasno, vsak košarkar je še kako pomemben, je želja morda tekom sezone še kaj ukrepiti vaše moštvo? Ja, seveda, mi na zunanji, tako se je pokazalo, da na zunanjem položaju mogoče rabimo še enega ostrostrelca, sploh v tej situaciji, kjer nam je prvi ostrostrelec poškodovan in še nismo dobili informacije, kako dolgo bo to trajalo. Tako da smo v
nekih pogovorih, da bi to razvila čim prej. Seveda vsak kvaliteten igralec je več kot dobrodošel. Govorili smo torej že o ekipah, ki bi se lahko borile za Ligo za prvaka oziroma ki lahko padejo spodaj, ki morda niso toliko konkurenčne. Dejan Fideršek, kdo pa je glavni konkurent po vašem mnenju za naslov? Primorska, Olimpija, to bo kar zanimivo. Ja, do konca sezone je šel zelo daleč. Zdaj, primirja te dve ekipe letošnje prvenstvo ne bosta igrala niti do Lige za prvaka med sabo. Koliko sem uspel videti Olimpijo in tudi tekmo, ko smo igrali proti njim, je letošnja ekipa Olimpije ima eno večjo širino, kot je imela prejšnje sezone. Kako bo do konca sezone, je vprašanje, ali bojo ostali vsi tujci, ali bojo poškodbe, ali bojo rezultati, kakšne lambo je dobila ekipa. Kaj pa se tiče Sixta, ki je, bom malo heco rekel, naša kolonija, kajti vsi trenerji, pomočniki trenerji so bili pred letom, dvem, trem v Šentjurju, in mi je nekako tudi bolj pri srcu tudi zaradi tega. Mislim, da ima Sixt zelo dobro ekipo tako kot lani, da so zelo konkurenčni, kar kaže tudi v oba ligi. Mogoče prav zaradi tega bi dal malenkostno prednost Sixtu, ker je bolj igrana ekipa, ampak še enkrat pravim, kar pa se širine in kvalitete tiče, mislim, da je Olimpija po moji oceni mal pred njimi. Ne smemo pa pozabiti le Krke. Tudi Krka ima letos zelo solidno ekipo, predvsem na igralnem prostoru pleja so pripeljali odlično okrepitev. No, med tednom pa smo lahko videli, kako so se povzelani dobro zoprestavili Primorski. Se pravi, druge ekipe ima to jasno v glavi. Zakaj pa ne bi presenetili, kaj ne, kakšno od teh ekip? Pa seveda, te ekipe, ko so v zgornjem delu, ko smo že omenili Six, Krka in pa dobro, Olimpija tle ni, imajo težek razpored, igrajo za vikend Aba ligo, med tednom igrajo domače prvenstvo in tle na žalost je prvenstvo tako narejeno, da se točke v zgornji del ne prenašajo. In te ekipe včasih tudi malce kalkulirajo, dobro, zdaj še začetek prvenstva, ampak bolj, ko gre prvenstvo k koncu, je vprašanje, kot že v prejšnji sezoni smo lahko videli, s kakšno ekipo pride Olimpija, Krka, Sixt. In tle mi manjše ekipe iščemo svojo priložnost, in pa seveda mogoče tudi nekaj utrujenosti v teh ekip. Točno to, vi ste ekipo, lahko rečemo, dobro sestavili. S kakšnimi finančnimi vložki delujete? Je težko v teh časih? Ste lahko mirni? Pa seveda je težko v teh časih. Jaz sem imel eno, ko sem prišel delati na ta položaj, eno iluzijo, da to pred začetkom sezone so, ne vem, sponzorske pogodbe večletne ali pa dolgoročne, da se ve približen budžet za začetek sezone in se v okviru tega pač slučiš, ampak v slovenskem prostoru so stvari malce drugačne. Ne. Tle v bistvu dostkrat se zgodi, da ti rezultat prinese sponzorje. Ne. In zato pred sezono imeti nek čisti račun, koliko boš v letošnji sezoni zapravil, koliko denarja rabiš, je ena utopija. In glede na dolgoletno poprečje in pa tle nekje delaš budžet, da si v nekih normativih. Seveda pa jaz sem vedno zagovarjal, ko sem prišel na to prvo mesto, da čiste računi dolga ljuba, kako bi se rekel. Se pravi, nimam rad zamujanja plač, igralci so tle profesionalci, morajo imeti stvari urejene. Seveda za vsega sponzorja se je treba boriti. Da pa pridobi sponzorje, moraš ti nekaj pokazati, mora biti tvoj odnos do dela, ker to tako treba. Sponzori to prepoznajo, jaz mislim, da je težko, ampak s skupnimi močmi nam vsako leto uspe, da zaključimo sezono brez nekih repov in pa da v končni fazi igralci, ki so bili v Šentjurju, da mogoče čez 2-3 leta se brez problema vrnejo v Šentjur, da imajo dobro izkušnjo, da so bili v dobrem krogu med dobrimi ljudmi in da se z veseljem vrnejo še kdaj v Šentjur. Se pravi, da rečejo, da je tam urejeno, torej potem je vrnitev še toliko lepša. Zdaj pa za konec, vaša osebna tiha želja, se pravi, je Liga za prvaka. Seveda, moja želja ni tiha, je kar bom kar na glas povedal, Liga za prvaka. Imamo tle konkurente, 2, 3, 4 ekipe, ampak v športu veste je tudi tako, da ena poškodba, dve ti lahko obrne neke stvari na glavo in pa na konci sezone mogoče spade smešno, ampak ja, definitivno želja in mislim, da imamo to kvaliteto, da brez nekih večjih poškodb lahko pridemo na to mesto. Še enkrat bi pa rekel, brez alibija, če ima nam slučajno ne uspe,
kot sem rekel, košarka se Šentjurju igra 50 let, 20 let prve lige, košarka se bo igrala tudi naslednjo sezono, v prvi ligi definitivno, seveda, letošnji cilji so pa taki, kot sem rekel. Za začetek pa torej jutri v Laško po zmago. Definitivno, z vsem spoštovanjem do domače ekipe, tudi v njihovi ekipi je par igralcev oziroma trener, ki so bili v naši sredini, to so naši prijatelji, to so naši kolegi, ampak jutri, ko se tekma začne, se to pozabi, mi gremo po zmago in upam in želim si, da to tudi dosežemo. Se pravi, vse posodi jih imate, na Primorskem, v Laškem, po drugih klubih, ne? Odskočna deska, kot kaže. Pa ja, mislim, da so nekateri prepoznali, da se Šentjurje dobro dela, da se lahko v šentjurskem klubu dobra odskočna deska za, predvsem tudi za večje klube. Res pa, da je Slovenija mala in da se tle ljudje krožijo po teh klubih, sploh, ko sem rekel, da je pol lige z našega konca. Ja, imamo vse posod prijatelje, ampak ko se tekmo začne, kot sem rekel, ni prijatelj. Po tekmi smo bila spet prijatelji. Tako, Dejan Fideršek, hvala za obisk. Mislim, da ste bili prvič v našem studiu. Ja, hvala vam za povabilo. In verjamem, da se kaj malo spet vidimo. Srečno. Hvala. Tako, to je bil torej Dejan Fideršek, mi pa nadaljujemo po oglasih. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Avtocenter Celeja je uspešno družinsko podjetje, ki že vse od leta 1995 zastopa in prodaja nova vozila znamke Opel. Nudi dodatno opremo in rezervne dele. Odkupujejo in prodajajo pa tudi rabljena vozila. Opravljajo kleparska in ličarska dela, cenitev škodnih primerov in sklepajo zavarovanja za vozila. Najdete jih na Mariborski 107 v Celju. Skupaj s poslovno enoto Avtohišo Jakopec iz Velenja pa uspešno pokrivajo območje Šaleške in Savinjske doline, Koroške in Celjske regije. Glavni moto Avtocentra Celeja je vsa ta leta: zadovoljen kupec je naš uspeh. Takole pozdravljeni še v drugem delu središča tretjega polčasa. Ostajamo pri košarki, namreč v našem studiu je zdaj članica celjske Cinkarne Celje, Aleksandra Krošelj, pozdravljena. Zdravo. Evo, državno prvenstvo, jadranska liga, vse je v polnem teku, ja. Odlično zaenkrat, ne? Bi lahko dejali brez tistih pravih prask. Ja, res je, začeli smo sezono res samimi zmagami, tako da super, dobro treniramo. Samo tako hočemo iti naprej in stopnjevati našo igro, obrambi in napadu naprej. V jadranski ligi na zadnjem med tednom zmaga v Banovičih, pa prej je padla Budućnost, Trešnjevka. Nekako suverene ste že v začetku sezone, kar je dobro. Ja, res je. Predvsem na prvi tekmi smo pričakovali veliko večji odpor od Podgorice. Vsi vemo, kakšna ekipa v zadnjih letih postala Podgorica, no, kak sloves so si naredile, ampak menile so trenerja, malo je bilo vse drugače, tako da druga pa res dosti suvereno vse skupaj. Banović nekako bi lahko dejali kar neugodno gostovanje letos, ampak tudi tam prepričljive, to daje samo zavest za prihodnji del oziroma prihodnje tekme, ne, ko je ekipa takole uigrana že na začetku. Ja, res je, zato ker vsako gostovanje je težje kot doma, ti moraš vsem potovati, si na poti dva dni, malo bolj utrujen, drugačna dvorana, nisi navajen, tako da res je drugače igrati v gosteh, tako da, ampak bile smo dobro uigrane spet, obramba je malo šepala, ampak v redu.
V državnem prvenstvu se ne spominjamo, kdaj je Cinkarna Celje doživela na zadnji poraz. Mislimo tam nekje v letu 2017 na začetku. Zdaj so verene, tudi letos med drugimi padel, tudi Triglav. Tako kot si želite. Ne? Ja, ja. Spomnim se še takrat, ko smo zgubili tisto zadnjo tekmo. Ja. Moja prva sezona, mislim, da v Celju. V redu, Ledita je še največji odporno, v bistvu do zdaj pokazala, Triglav je povsem druga ekipa, brez tistih ključnih igralk, malo so v tiste domače igralke so odšle v druge klube, tako da je zdaj Ledita, Ježica, s katero še nismo igrali, so zelo dobre. Ostalo smo pa kar lepo vse skupaj začele. Je še Triglav glavni favorit za drugo mesto za nasprotnika v finalu ali se lahko že kdo umeša? Jaz mislim, da ne. No. Jaz mislim, da bodo tle najmočnejše, tako kot smo do zdaj videli Ledita, ker nam je zelo dober, zelo dobro, da je zelo dobra tekma. Je bila predvsem prvo polčas, res nismo čisto egal tekma. V drugim smo potem malo z neko večjo agresijo naredili razliko, ampak jaz mislim, da oni pa Ježica. Najboljši. Državno prvenstvo je bilo že kar monotono v prejšnjih letih, bi lahko dejali. Zdaj malce spremembe, tako da kar paše, da lahko še kakšna ekipa premaga Triglav, pa da je bolj zanimivo. Ne, ne definitivno. Jaz na enkog let je bil zale Triglav druga najboljša ekipa za nami. Tako da je fino je, da so se malo moči prerasporedile, da imamo nove dve ekipe, ki so močne. Tudi ostale, tudi Grosuplje, igra zelo dober, Konice, vsak lahko premaga vsaka. Tako da zanimivo. Torej, sezona v polnem teku, nekako se je zdelo na začetku, da boste potrebovali ogromno časa, glede na to, da je ekipa povsem na novo sestavljena, ampak kar dobro plavate, ne? Ste že kar hitro se uigrali. Ja, res je. Tudi mi smo v bistvu mislili, da bo teži. Tudi, ko smo bile prve tiste tri tedne skupaj, tudi ko smo na pripravljalne tekme igrali, vse je bilo res dosti neuigran, nismo se čutili nikakor ne v napadu, ne v obrambi. Ko je pa se enkrat začelo prvenstvo, pa kot da bi nekaj tak lepo veš, da so zares tekme, veš, kako je pomembno in kar vse je padlo, kako mora, tako da jaz upam, da bo čim manj poškodb, ker vsak teden ena druga z neki, tisti, ko spremljajo, vejo, da vsakič ena druga nekaj je narobe. Mislim, da se še Taylor neki gležen zbila, ne vem, kako dolgo bo to trajalo, ampak čim manj poškodb, pa jaz mislim, da če bomo to razdelali naprej, kako delamo, bi mogli biti super. Tudi če je kliknilo, ne, da super zgleda, pa verjetno rezervo še kaj. Ne. Ja, ne, definitivno vse je to šele zdaj oktober. Ponovati ekipa najbolj, koliko zdaj vidim v zadnjih letih, ekipa najbolj gre gor tam po novem letu. Tako da takrat bomo videli, kje je naš maksimum. No. V Jadranski ligi tudi nekaj zanimivih rezultatov letos. Ni več toliko ekip, da bi izstopale. Ne. Zdaj Partizan je premagal Crveno zvezdo, kar se je delo nemogoče pred sezono. Pa Kraljevo neugodno. Je zanimivo tudi tam, ne? Ja, ne, zanimivo je, ker vse misliš, da bo Beroje, Montana, mi, Podgorica nekako najboljš, ne? Potem pa mi premagamo 20 pik Podgorico, Kraljevo premaga Montano, Beroje za zdaj še, mislim, ne brez poraza, ampak enako isto, Crvena zvezda je tudi povsem druga ekipa, glavne igralke so šle, ampak ja, res neugodno, ne veš dobo koga. Tako da, super. Vaša želja, jasno, zaključni turnir, ampak za preostala mesta pa težko rečeš, kdo pa bo letos glavni konkurent. Ne? Ja, res se ne ve, ker za zdaj nekako res smo blezali 2-3 leta enake 4 ekipe, tako da mislim, da bo zajmalo se to se spet se premešalo, kar je fajn. Fino je, da so nove ekipe, tako kot v Slovenski ligi, tudi vabi, da pridejo nove ekipe, da se vse malo pomeša, tako da super. Se da iti do konca v Jadranski ligi? Ja, jaz upam, no, da smo šli prvo, drugo, tretje. Ne. Upam, da gremo zdaj obrnemo spet nazaj gor, tako da jaz verjamem v ekipo. Tako da, na zadnje iz leta v leto je bolj izkušene, ne? Ja, z več tekmami za sabo. Ja, res je. Sploh eno tisto, v Slovenki ostajamo približno iste. Ne. Dodali smo letos te tujke, ampak vse zaenkrat res super deluje, tako kot smo že rekla. Tako da marce še daleč, še veli ogromen tekem, ogromenega prostora za napredek. Tudi vi se zdaj v Celju dobro počutite, že kar nekaj časa ste tu, verjetno drugi dom, če ne, že skoraj prvi. Ja, ne, to je zdaj četrto leto že moje, res Celju vzela kot drugi dom, v bistvu jaz, v bistvu tle 9 mesecev skozi tle. Tako da meni je super, Celje imam rada, tako da jaz uživam. Aleksandra, kaj pa se dogaja z vašimi nogami? Ne, ena manjša poškodba, jaz upam, da se, če bo šlo vse po planu, da naslednji teden začnem nazaj lepo počas, da vidimo reakcijo, tako da delamo vsi na tem, da bo čim hitrej. Bojda, gre za vneta stopala, kako sploh pride do tega?
Pa jaz mislim, da zaradi zmatranih, utrojenih nog gre potem vse to v bistvu naprej dol in se je malo v bistvu nil. Se vam je to že kdaj zgodilo? Ne. No, verjetno pa morate potrkati tistih večjih poškodb, ne? Ja, hvala Bogu. Je največja želja tako, da ostane tako tudi v prihodnje. Ne, na zadnje, tudi na ekipo lahko to še kako vpliva, poškodba, dve in potem je ne, oži res, kader. Čist drugače, ko že ena manjka, ne vem, prejšnji teden, dva tedna ni bilo zdaj v Snežane, Bogičevič, zdaj ne vem kaj, Taylor ima prej nos zlomljen, pa je tudi ni bilo. Nekako nejok, ne vem, če smo letos igrali dve tekme, da smo bili res vsi. Tako da jaz upam, da res čim manj poškod, to je glavno. Pred vami pa sosedski prvenstveni obračun s Konicami jutri. Ja, ti obračuni so bili vedno nekaj posebnega. Ne? Koničanke se vedno še toliko bolj pripravijo na vas. Ja. Kako bo tokrat? Ne vem, kako se pripravljajo sicer, ampak gor je vedno nekako težko igrati. Ne vem, doma vedno gre, gor je pa vedno nekako teži. Veliko ljudi pride. Občinstvo neugodno, ne? Ja, pa ne, dvorana, ne, nekako vedno je gor težko igrati, tako da bomo videli, kaj bo jutri. Potem pa Kraljevo doma v sredo, nova tekma Jadranske lige. Takole na papirju zdaj kaže, da bo neugodna tekma, neugoden nasprotnik. Ja, ne poznamo jih, kakšno ekipo so letos naredili, ker zelo lani jih ni bilo v Jadranski ligi. Verjetno kakšna igralka je isto kot pred dvemi leti, ampak bomo videli to še prej nas v ponedeljek čaka še druga prvenstvena tekma še. Tako da bomo se verjetno šele v torek začeli na njih pripravljati. Ampak ja, če so dobili 15 pik Montano, je definitivno neugodna ekipa. Torej, jasno, že zdaj želja, tudi če sta še dve tekmi pred vami, bučna podpora iz tribun. Ja. Na prvi domači tekmi kar lep obisk za začetek. Ja, ne, super, res se vidi, da na Jadransko ligo pride več ljudi. Na Slovenski ligi bi si želeli kakšnega gledalca več, ampak Jadranske lige je super, tako da... Preveč ste suverene. Ja, mogoče, ja. Ni napeto. Tako. Ampak ja, nikoli ne veš, daj prije tako, tako da res vse gledalce. Potem prihaja tudi reprezentanca. Ja, selektor Damir Grgič ostaje na čelu članske ekipe, verjetno tudi vi veseli. Ja, seveda, on se je največji strokovnjak na tem področju, tako da super, poznamo se, znamo delati skupaj, tako da super. Za reprezentanco bi lahko dejali zadnje leta zelo uspešna, korak po korak. Se da narediti še kakšen korak zdaj naprej? Ja, zdaj se spet začne od začetka za letale cikl, potem mislim, da eno leto ni nič, pa se šele potem naslednjega novembra, tako da gremo skupaj, bila smo skupaj mesec pa pol let, tako da to bo zdaj samo ena taka, spet naprej in bomo videli. Aleksandra, nimava kaj več zapovedati, vse sva obdelala, predvsem srečno pri vrnitvi po tej, ja, vsaj zaenkrat bolj lažji poškodbi in pa uspešno na parketu. Hvala. Tako, to je bila Aleksandra Krošelj. Mi pa s tem zaključujemo z nocojšnjo oddajo, se vidimo spet prihodnji petek ob 20. Vse dobro in lahko noč.